Ma ti grešil sem. Dobro jutro in dober dan, kada bi na radiju delal. Glavnem, sonce se je pokazal, prej dež padel, sem zelo vesel, ker bom lahko posnel ene sladko kisle prvič po dolgem času. Ravno kar sem prepelil na Vransko v center varne vožnje, tukaj bom imel mer in tukaj se bom posvetil avto, ki ga ravno kar pelem. To je pa slovenski, pa tudi v marsičem evropski prodajni prvak Renault Clio. No tako, preden začnem, kaj pa barva? Ha? Veš, se ne zgodi dostikrat, da se pretestimo avtomobilu, ne glede na to, koliko je hud, fin, prestižen, športen, karkoli, ljudje obesijo na barvo. Pri tem avtu je bila pa barva med prvimi stvarmi, ki je folk omenil. Vse po eni strani je dosti razumljivo, zato ker tale modra je zelo energična. Tolik pravzaprav, da mislim, da če bi si jaz v mislu Clio, bi izbral točen to. Čist možen, da bi se pol po kakšnem letu dveh naveličil, ampak takole na hitrco mi je to. Drugač pa, če smo Slovenci kdaj imeli avto, ki je ponarodel, ja pismo. Če pa to ni Clio. Zdaj imamo še kakšnega drugega kandidata, ne? Kakšna katrca. Predvsem seveda zaradi povezave z Dolensko, zaradi tovarno v Novo mesto. Tako ponovati te reči grejo. In kakorkoli obrneš, pa ne govorim samo o Dolenski, Clio je avtomobilski kralj mas. Ne pozab, Clio je slovenski prodajni prvak že od leta 95. Takrat sem bil jaz na ful puberteti. Če bi videl, kako je mene razgajalo. Mogoče ni to... No, pozab, pojmo naprej. Drugač pa, a veš, v čem je fora Cliota? Da je en tak, mogoče celo lažen vtis skromnosti. Ta avto ni bahal. Mene pogledaj, jaz sem tukaj, lej pa znam. On je tukaj. On velik zna. Ampak tega ne pokaže na prvo žogo. In to je Slovencem, pa ne sam Slovencem od leta 95, tudi Evropejcem zelo všeč. Mi grede, Clio je prodajni prvak v Evropi tudi že od leta 2013, če se ne motim. Gremo lepo po vrst, pa ker že dolg časa nismo tega naredili, naredimo sladko kisle, prav. Ta prva sladka pa je, Clio je na en tak zanimiv način prežet s samozavestjo prodajnega prvaka. To, ker je Golf za svoj segment, je Clio za svojega. Stari, ni on džabe prodajen prvak. Ljudje to čutijo, ljudje to vejo in ljudje zaradi tega odpirajo denarnice. Tako simpel je to. Druga sladka, dizajn. Le tako bom rekel, Renault ni pretiraval pri oblikovni drznosti. Je pa Clio vsem čeden poba. Lega, no, zrihtan, kazah imaš. Izraziti žarometi, fin, mal športen, ampak ne preveč. Ali bom pa tako rekel, veš, Clio je un fant, ki prije domov ta mlado ven pelat, pa ga foter vid, pa je še kar zadovoljen. Čeden, ampak pošten. Tretja sladka. V bistvu je tale naš fant od fare, mal tech geek. Za začetek, stari serijski LED žarometi. Pa kmal bom imel, in to po vzoru Capturja, kmal bom imel tale del, to se pravi instrumentno ploščo, kar celotno v digitalni obliki. Vidiš, za začetek, zdaj, pri prvih izvedenkah je digitalen sam tale sredinski del. A ja, pa rastura slovensko, to pomaga. Pa še ena stvar, ki je zelo pomembna, čeprav se jo ne bomo detaljno lotevali, varnostno ne pušča odprtih vprašanj. In to ti da, ker se začneš malo po menijih sprehajati, tudi zelo dobro vedeti. Solušte narediti. Čak, kaj ti bom pokazal. Poglej, vidiš, to je eden izmed prikazovalnikov tega umestnika AirLink in tukaj zelo dobro vidiš, kaj recimo v določenem trenutku dela, kaj je vklopljeno, ne, prepoznavanje prometnih znakov, vozni pas, tole bom kar nazaj vklopil. Lahko določiš, koliko močno ti vibrira, če zapustiš vozen pas nenamenoma, nizko, srednjo, visoka intenziteta, pol pa ti reagira zgodaj, standardno ali pa pozno. Pa mrtvi kot, zaviranje osili, pa tako naprej. Drugač pa ne vem, koliko se palite na učinkovitost umestnikov. Renault AirLink je v tem primeru posodobljen, se o tem sem že govoril na prvi vožnji. Poenostavljen, to je pomemben, tako da je dost lahek za uporabljati, pa tudi prilagodljiv. Si lahko naštimaš menije, tako, kot si jih sam hočeš. Recimo. Četrta sladka, zdaj tudi približno ne vem, zakaj sem šel ven iz avta, ker moram takoj nazaj noter. Feeling v kabini. Mislim, kabina... This is kabina! Very similar than kabina. Kabina je zelo prijeten prostor zaradi zelo velike stvari. Pojmo noter. Predvsem je pa zdaj tako, ne? Kaj naredi kabino prijetno? Neki so materiali. Gledano segmentno je tukaj Clio zagotovo med boljšimi, sploh ni dvoma. Neki je ergonomija, ta štima. Umestnik sem že pohvalil. Nekje je pa X-faktor. Verjetno ga sestavlja prijeten dizajn, način, kako sediš, kako volan pade v roko, kako
kako se tukaj noter počutiš. No? In ta X faktor je tukaj, po mojem mnenju, se lahko, da te pa recimo ne bo všeč, kar visok. In to pomeni, da se jaz tukaj noter dobro počutim. Pardon. Kufr, ne? Za tega se Renault hvali, da je največji v segmentu. Lahko bi ga vse malo pospravil. Ne? Poglej, takole zgleda v tem trenutku je noter moj kufr. Placa tukaj noter je za 391 litrov. Jaz recimo ne bom pametoval, je to dosta, je to premalo, je to preveč. Če si prvi v razredu, to že nekaj pomeni. Je pa tudi nekaj res. Ker imaš ti dvojen podn, tole polico, vidiš? Ker imaš ti to spuščeno podn, pa pol stvari v njem, je res, da je tudi tale rob višji. In če je tale rob višji, je pol vse skupaj tudi malo težji v njem. Ampak, poprečen uporabnik, tako predvidevam, bo imel tole polico 10 cm višji in je pol vse skupaj malo lažji. Ni pa zdaj to neka grozna pomankljivost. A ja, pa sam še to, tudi materiali, s katerimi je obdelan, v redu, mislim, predvsem za svoj segment. No, zdaj pa vemo, kaj je na vrst. Tri kisle, iskreno. Moram reči, da sem se mogel fest potruditi, da sem jih našel. Mislim, vsak avto jih ima. Ampak včasih se treba malo bolj potruditi, pa malo več brskati. Stari, kaj pa, kaj sta se pokompala, lega? A vidiš, kaj sta enake barve? Ne! De realno mi povej, koliko šans je, da jaz pripeljem modrega Cliota s točno tole farbo in da potem zraven prileti kači paster z repkom točno take barve. To nekaj pomeni. Samo ben ne ve kva. To se pravi, ta prva kisla. Zdaj pa prosim lepo, dejte jo sprejeti z odprto glavo, ker je malo specifična, mogoče celo zame. Ampak menjalnik. Menjalnik bo zadovoljil veliko večino kupcev, ker je kot izdelek povsem soliden. Ampak v isti sapi pa velja, da v skladu s celotnim karakterjem avta, ki se športnostjo ne mara veliko, čeprav poudarjam, se ta nov Clio pele boljš kot prej in ovinke tudi malo lepš prenaša. No, menjalniku se pa to hitrejše pretikanje malo upera. Druga kisla, mogoče je to tudi malo znak, da se staram, ampak jaz res pogrešam vrtljiv gumb za voljum, za glasnost radija. Le Renault drugače tole čist priročno palčko z enim gumbom za naglas, z drugim gumbom za potihem. Priročna, nič ne rečem, na to smo se že malo navadili, ampak pismo, no. Jaz bi tole. Tretja kisla, tudi to mogoče vzem malo z rezervo, ker Renault na en način ni naredil nič narobe. Pridemo spet na dizajn. Renault je mnenja in tako je tudi prav, da se zmagovalnega recepta, ki prije do dizajna, ne menja. Zato je recimo Clio 5 videti kot ena zelo dobra evolucija štirke. Po drugi strani mi pa tudi težko zameraš, če rečem, da je Renault vsem mogoče malo spustil eno tako drobno priložnost narediti Cliota še malo bolj drznega. Zaradi tega kupcev ne bodo zgubili. Pravzaprav nasprotno, Clio ostaja to, kar je bil, to ljudi pomerja, tudi zato ga ljudje kupujejo. Ampak mislim pa, da če bi bil še pikico bolj drzen, bi morda Renault pripeljal v bajto kupce, ki jih prej ni imel. Do I make any sense? Ok, zdaj gremo pa na peto sladko. In te pete sladke, stari presežem, nisem pričakoval. A veš zakaj? Mehni, mestni, urbani avtomobili so ponovat upremljeni z turbobencinskimi 3 ali pa 4 valniki, ki so, kar se uporabe tiče, zadovoljivi, kar se temperamenta tiče, pa veliko več kot to. No, meni je pa malo neroden priznat. Meni je ful neroden priznat. Ja, ne vem, če bi to povedal. Meni je fest neroden priznat, da sem opazil, da vozim dizla šele takrat, ko sem ga šel prvič tankat. Mati, grešil sem. Kva ne ti rečem, no? Dizel 1.5, 85 kW, kaj ga odlikuje? Ja, to, da za začetek ne ropota 100 na uro in ga ne porajtaš na prvo žogo, če pač nisi na to pozoren. Druga stvar, ful lušten se vrti, seveda ne tako visoko kot bencinari, ampak če nisi ful pozoren na merilnik vrtljajev, pa imaš pač sam feeling, da je motor prožen, da se rad zavrti, da ima malo tega bencinskega karakterja. In to je kar velika pohvala. Za enega mehnega dizla. Del tega mojega fejla, da nisem tega prej pogrunil, to je verjeten tudi to, da je kabina bolj zatesnena, ne? Ok, dober. Pa še ekonomičnost. Pridemo zdaj do porabe, ne? Tako ti bom rekel, če boš šel pri normalni vožnji, ne da zdaj dirkamo, čez 4-6, pa si že malo smotan. Če boš fejs šparil, pa bo šlo pa še dost nižji. Zato, ker ta motor pač noče veliko popiti. Sonce me je počil. No tako, to so bile po dolgem času spet ene sladko kisle.
kaj pa vse skupaj pomeni za Cliota? Ja, stari, kaj ne ti rečem. Renault je naredil točen to, kar se je od njega pričakval, pa točen to, kar je tudi moral, če je želel, da Clio ostane tam, kjer je bil do zdaj.